Najprej pa bi prosil en velik aplavz za tiste, ki so se zadnje leto odrekali, garali in trudili za to, da te zvezde tukaj danes žanjajo slavo. En aplavz za tiste heroje tam. Stoletje za Rusjanom, nažalost, danes za Rusjana po svetu ne ve nihče. Imena Pipistrel zna si ne strani in strani z vseh znanstvenih in letalskih časopisov na tem svetu ne bo zbrisal več nobeden. Ko smo se dol vozili, sem prejel mail od nekoga, ki ga sploh ne poznam, da je srbski predsednik Tadić se pohvalil, da je iz države, iz katere so skupaj izhajali, prišla ekipa, ki je zmagala na nasi. A veste, dejstvo je, da to je šlo in da naši politiki dobivajo čestitke na račun tega. Mislim, to ni majhna stvar. Mi počasi verjetno bomo to doumeli, ampak ta uspeh bo dejansko zelo, zelo težko ponoviti. Mislim, da je to največji uspeh slovenskega tehnološkega znanja v novejši zgodovini. Če ne drugega, prav gotovo najodmevnejši. Hvala, fanti, vsem. Hvala. Soseda, če se ne boš zamerili. Zdaj dobim tisto, wow. Pa ne nekaj. Miran. Dajte eno roko, ko si imaš bolj mirno, daj. Nadej. Evo, tako, da naredimo malček tako aerodinamično. Smo dobili ponudbo, da bi naše letalo krasilo Smithsonian muzej v Washingtonu ob kapsuli Apollo, pa ne vem, Kolumbiji, šatlih in tako naprej, vseh tistih letalih, ki so premikala mejo zgodovine, potem ne moremo reči, da bo kdorkoli na ta uspeh Pipistrela pozabil. Pri tem letalo je bilo tako, da je bilo vse zelo na knap. Mi v Sloveniji sploh nismo uspeli poleteti, čeprav smo imeli ta namen. Rok je bil izredno kratek, tako da smo uspeli vsaj naleteti tisto, kar je bilo potrebno v Ameriki. Verjetno se to letalo ne bo vračalo, če pa se bo, seveda ga bomo pa rade volje tudi Slovencem predstavili. V Sloveniji smo zadnje čase nažalost bili vajeni bolj žalostni zgodb, ne, in da je pride tako en tak sprejem. Tudi za tehnični dosežek, ne samo za športnega, ni ravno vsakdanja stvar. Ne. Jaz moram reči, da sem bil tudi izredno presenečen, ker sem praktično 10 minut po koncu prireditve v Združenih državah Amerike prejel klic predsednika države, ki mi je čestitev. Torej, v Sloveniji dejansko potrebujemo dobre zgodbe. Upam, da si ne bomo zapravili vsi skupaj te Slovenije in da bomo začeli razmišljati na drugačen, pozitiven način.